Stopp! Stopp! Hit! Marsch! Ab! Loge! Armees! Hopp! V imenu Sveta krajevne skupnosti Kotlje in v svojem imenu prav lep in prisrčen pozdrav vsem, ki ste se danes zbrali tu pri Lipah v Kotljah na zadnjo oktobrsko nedeljo.
Počaščeni smo, da so danes z nami tudi župan občine Ravne na Koroškem, magister Tomaž Rožen. Častni občan občine Ravne na Koroškem, Anton Golčer. Častna krajanka, še edina preživela udeleženka hutulskega tabora leta 1943, tovarišica Mauser Marija Jelka. Pozdravljam tudi vse borce udeležence današnjega praznika iz Mežiške doline in drugod na čelu s predsedniki organizacij Zveze borcev, predstavnike območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo in praporščake. Ob letošnjem jubileju so na svojim prihodom počastili predstavniki gardne enote Slovenske vojske, za kar se jim še posebej zahvaljujemo in jih pozdravljamo. Dogodku v čast, ko so bile Kotlje pred 70 leti en dan svobodne in iz velikega spoštovanja do polpretekle zgodovine, praznujemo hutulci svoj krajevni praznik. In če nakratko obudimo spomin, tu pri Lipah, pred cerkvijo, se je pred 70 leti zgodil partizanski tabor. Malo prej so borci druge čete 1. Koroškega bataljona ukorakali v cerkev in zahtevali pridigo v slovenskem jeziku. Oglasila se je še slovenska pesem Skora in temu prijetnemu vzdušju je sledilo druženje z borci in krajani tu pred cerkvijo. In Kotlje so bile en dan svobodne. Okupator je to enkratno manifestacijo proti njemu kruto maščeval in na rimskem vrelcu postavil zloglasno policijsko postajo. In tudi danes, 70 let pozneje, nam ni lahko. Smo na razpotju in ne vemo, kam bomo šli. Naprej, nazaj, levo ali desno. Tisti maloštevilni, ki ste bili sinoči na akademiji ob zaključku kuharjevih dnevov, ki so bili leto še posebej skrbno pripravljeni, saj praznujemo 120-letnico rojstva Prežihovega Voranca, ste ob teh besedah lahko slišali misli slavnostnega govornika doktorja Bojana Borstnerja, ki je rekel med drugim tudi tole. Da so bili kuharjevi pobi tako pogostokrat, tako daleč vsak sebi, tako geografsko kot svetovno nazorsko. A ko je bilo treba stopiti skupaj, so to storili. Saj so vedeli, da so kuharjevi in da so iz Kotelj. Zatorej ne pozabimo, kdo smo in odkot smo. Ker pa seveda svet na mladih stoji, vabim, da današnjo prireditev že kar tradicionalno oblikujejo najmlajši svojo prisrčnostjo. To so otroci iz vrtca Levi Devžej in iz podružnične šole v Kotljah. Prosim. Gre po gozni poti, medved pride mu nasproti, ježek leže tam pa tam, leže s krutami oblan. Ježek leže tam pa tam, leže s krutami oblan. Svojo hišo zdaj gre spati, gre z okenje in vrat. Leso zimo bom ostal, malo jedel, malo spal. Leso zimo bom ostal, malo jedel, malo spal. Drevo, ene rede krjav, vsako snedek bi si rad, mena kruška brav. Toda ta neroda je čas drevesa pav in na mesto sladkih ruš sebe
stan pobral. In na mesto sladkih hruš sebe stan pobral. Bože rumene, buče zelene, tudi rjave se srta prave. Mala čarovnica meklo zajaha, buče pobere veselo doma. Sem okrogle glava, manjka mi samo postav. Sem na polju včasih ždela in na soncu rumenela. Zdaj imam zobata usta, oči in nos pa kot zapusta. A zakaj se vam dozdel, notri svečka dogoreva. Pleza, pleza na drevo in mede trjav. Sladko snedeš bi si rad pehar prušk nabral. Toda ta neroda čar drevesa pa. In na mesto sladko prušk sebe stal pobral. Jesen. Sonce je spakiralo, le najdaljše žarke. Za slovo obliznilo gosti mestne parke. Bolj in bolj oddaljeno, vse šibkeje greje. List za listom rumeni, vsak dan je hladneje. Zlatom barva na jesen, nas posod obkroža in megleno sapico po obrazu goža. Besedi pa vabim župana občine Ravne na Koroškem, magistra Tomaža Rožena. Poštovani zbrani, kotulke in kotulci ter cenjeni gostje. Lepo pozdravljeni ob praznovanju krajevnega praznika naših kotel. Praznovanje je namenjeno obeležitvi dogodkov iz preteklosti, pregledu sedanjosti ter pogledu v prihodnost. Praznik kotel nas spominja in opominja na dogodke pred 70 leti med takratno drugo svetovno vojno. Takrat je v kotljah besnela nacistična zver, ko so okupatorji želeli zasužniti naš narod, ter ga počasi popolnoma uničiti. Takšne nevarnosti ne prej in ne kasneje nismo doživeli. Okupatorska vojska je imela jasen namen in natančen načrt, kako priti do svojih zločinskih ciljev. Žal so mnogi naši ljudje plačali visoko ceno v tistem času s svojim življenjem. Mnoge družine so trpele in tudi pretrpele hude čase. V oktobru 1943. leta je v kotljah zasijal žarek upanja. Kotlje so bile svobodne, pa čeprav za en dan na zadnjo oktobrsko nedeljo. Ta svoboda je v trajnem smislu bila vzbojevana in drago plačana žal šele čez dve dolgi leti. Vojna ni prizanašala nikomor. Toda kotulci so imeli upanje za zmago, ki se je prižgalo v tistem dnevu osvoboditve. Tako so partizani takrat dokazali, da lahko ljudje računajo na njih in da so se sposobni uspešno upreti
bistveno močnejšemu in bolje oboroženemu okupatorju. Danes na praznovanju našega praznika dajemo spoštljiv in globok spomin vsem padlim v Kotlah in okolici za našo domovino in za našo svobodo. Zato predlagam, da njihov spomin počastimo z minuto molka. Častna straža, mirno! Slava jim! Amest, mor! Kljub mnogim žrtvam in trpljenju moramo danes poudariti, da imamo tudi razloge za veselje. Veseli smo lahko, da je bil okupator premagan in da so partizani izbojevali svobodo slovenskemu narodu. Danes to svobodo živimo tukaj in zdaj. Dana nam je kot največji dosežek sodobnega sveta. To zmago partizanov smo Slovenci zaokrožili leta 1991, ko smo se svobodno odločili, da želimo živeti v svoji samostojni državi. Tako so pred 22 leti boj partizanov nadaljevali takratni udeleženci vojne za Slovenijo, ki so ponovno pokazali odločnost našega naroda, da živi svobodno in neodvisno. Obojim je uspelo. Poleg dolžnega spomina na preteklost je v Kotlah pomembna tudi sedanjost. Ta je raznolika, razgibana in podvržena današnjim težkim razmeram ter tudi različnim presojam. Kotle so drugo največje naselje v naši občini, krajevna skupnost Kotle pa poleg Kotel obsega še Brdinje, Podkraj, Podgoro in Uršljo goro. V življenju je tako, da se ljudje odločamo. Odločamo se, kaj bomo delali v skladu z našimi možnostmi in željami. Delovanje občine je podobno. Odločamo se, kaj bomo Kotla storili, glede na možnosti in glede na načrte, ki jih imamo. Tako lahko v Kotljah vidimo novo zgrajeno kolesarsko in peš pot povezavo do Raven, ali pa vidimo še nedokončan del te poti od Brdin do Dularja. V Kotljah lahko vidimo dobro vzdrževan gasilski dom ter dom veteranov vojne za Slovenijo, spravkar na novo zgrajenim apartmajskim delom, ali pa vidimo dotrajan kulturni dom Kotlje. Ravno tako lahko vidimo propadajoč rimski vrelec, ali pa zelo uspešen smučarski center za otroke na Rimskem. Vidimo lahko slabo zdrževano Ivarčko jezero, ali pa obnovljeno smučarsko kočo s čudovito Uršljo goro, ki je mimo grede dobila pred kratkim čudovito fotomonografijo. Nadalje lahko vidimo slabo cesto do Prežihovine, ali pa zelo dobre kuharjeve dneve ter novo publikacijo ob letošnji 120. obletnici rojstva velikega Prežihovega voranca. Skratka, kaj želim povedati? Kozarec je vedno lahko na pol poln ali na pol prazen. Z vidika občine Ravne na Koroškem vam lahko zagotovim, da na občini vidimo vse našteto in še več, ter da skušamo po najboljših močeh reševati aktualne probleme v Kotljah. Problemov vemo, da ne bo zmanjkalo, ravno tako pa ne bo zmanjkalo iskanja rešitev. S strpnostjo, dialogom in razumevanjem so vse stvari lažje rešljive. Za boljši svet pa si moramo prizadevati vsi, vsak po svojih močeh in odgovornosti. Kotlje imajo zelo razgibano, družabno, predvsem društveno življenje. Glede na delovanje društev v drugih delih občine ali drugih občinah, lahko ugotovim, da imamo v Kotljah odlično delujoča društva. Včasih nam je kar preveč samoumevno, da imamo v Kotljah kulturske gasilce, ki so odlično usposobljeni za našo varnost ter skrbijo za nakupe opreme in novih vozil ter dobro gospodarijo z domom. Imamo marljive čebelarje, ki ne manjkajo na nobeni pomembni preditvi na Ravnah. Imamo zavzete lovce iz lovske družine Prežihovo, ki v Ivarčkem jezeru razvijajo pravi športni otroški center. Imamo kulturno društvo Kotlje, ki v Prežihovih Kotljah skrbi za uspešne kuharjeve dneve in Vorančev pot. Imamo veterane vojne za Slovenijo, ki na Obretanovem skrbijo za svoj dom in ga uspešno širijo z letošnjo pridobitvijo apartmajev in spominske zbirke. Imamo aktivno zvezo borcev za vrednote narodnoosvobodilne borbe, ki z neumornim gospodom Polancem skrbi za spomenike našim junakom, partizanom. Imamo mlade v župniji Kotlje, ki so s trajnostjo in energijo spodbudili poseben dar in obnovili notranjost cerkve. In pa imamo tudi aktiviste Rdečega križa Kotlje, ki nesebično delijo pomoč in izkazujejo posebno skrb starejšim ljudem v Kotljah. To, da so društva tako aktivna in združujejo toliko sposobnih ljudi, ni samoumevno. To je za pohvaliti in poudariti, takrat ko je priložnost. Svojim delovanjem krepite Kotlje in dokazujete, da niso pomembne samo materialne pridobitve v kraju. Poleg leteh je pomembno tudi razgibano dogajanje ter skrb za sočloveka. Zato se vsem, ki delujete v kulturskih društvih, ob letošnjem prazniku zahvaljujem za vaše nesebično prostovoljno delo. To veliko pomeni ljudem v Kotljah, ter jim izboljšuje življenje na mnogih področjih. Blaginja ljudi in dobro počutje pa je skupen cilj tudi občine in krajevne skupnosti,
ki sta obe lahko bistveno bolj uspešni ravno zaradi vašega uspešnega delovanja. V prihodnosti pa moramo delati na tem, da bo z novim lastnikom čim prej zaživel naš rimski vrelec, da bo Ivarško jezero še dobilo novega lastnika ter znova postalo urejeno in privlačno, da bo Koroška kmetijska zadruga uredila njihov objekt zapuščene sušilnice, da bo občina zagotovila novo naselje Kotle 3, posodobila sedanjo ali zgradila novo večnamensko dvorano v Kotlah, še bolje uredila Prežihov spominski park. To je del naših načrtov za bodoči razvoj Kotel. Prihodnost je vedno negotova. Skupnimi močmi, sposobnostjo kotulcev in kotulk se bo vas pod Uršljo goro pogumno soočila s prihodnostjo. Kot je uspelo pred 70 leti na zadnjo oktobrsko nedeljo partizanom prižgati luč upanja, tako lahko nam danes uspe ohraniti luč upanja za boljšo prihodnost. Oni so dokazali vrednost njihovih osebnosti in nikoli, res nikoli, jih ne bomo pozabili. Vsem želim lepo praznovanje našega praznika ter vse dobro v prihodnje. Koroški oktet, ki nas je že uvodoma nagovoril s pesmijo Na poljani, vabim, da nam zapojejo še partizansko Nov cvet. Rečure svit je v grabi črni, pod njim tih partizan leži. Leto se v žalni vene strni, nad njim oblako od luč gori. Zaliva luč ga vidno mlada, studene znovega sveta. Solzi je posušila nada, skos smrt življenje podpelja. Prečuden cvit je v grabi črni, cvit iz globokih koreni. Nad njim odmiva glas rebrni, premagal smrt je mlad trpi. Nad njim odmiva glas rebrni, premagal smrt je Popičev matuh je tistega leta zelo vztrajno začel popravljati sode. Sicer je bila šele spomlad, torej še ni nastopil čas poprave sodov, toda iz njegovega dvorišča je prečestokrat odmevalo. Žvink, žvink, žvink. In Popičev matuh ni bil kak sodar. Sosedje se nekaj časa niso zmenili za to nabijanje sodov, ko pa ga le ni bilo konec, si je ta ali oni rekel. Kakšnega podirja pa ima ta matuh s temi sodi. In tako je šlo dalje. Za vasjo na koncu doline se je dvigala široka planina in ljudje so pravili, da so v planini hostniki. Parkrat so se tam spopadli z Nemci, ki so imeli mrtve. Na to si Nemci niso upali kar tako planino, zato pa so tem bolj pazili na vas, da bi ta ne imela zvez s planino in da ne bi podpirala hostnikov. Včasih je le za las manjkalo, da bi Nemci hostnikov niso dobili vas. Nemci so bili že pri prvih hišah, ko so hostniki zapuščali šele zadnje hiše. V tem viharnem življenju, skozi katero je šla vas, pa se je mirno enakomerno donelo iz Popičevega dvorišča. Žvin, žvin, žvin. Kot da bi na matuha ne vplivalo, kaj se godi in kako njegovi sosedje trepečejo pred Nemci. Enkrat so okolili Nemci vas in napravili po vseh hišah preiskavo. Na Popičevem dvorišču pa žvink, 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 žvink.
Enkrat so prišli in odnali nekaj ljudi, na Popičujem dvorišču pa spet žvink, žvink, žvink. Potem so prišli Nemci in so zažgali hišo na koncu vasi. Hiša še ni pridno gorela in že se je oglasilo Popičevo dvorišče. Žvink, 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 žvink. Nemci so bili trdno prepričani, da ima vas zveze s hostniki, vendar je tega niso mogli dokazati. Zdaj, kadarkoli so še tako iznenada udarili na vas, so vedno udarili po praznem, hostnikov nikoli niso dobili v pest. Enkrat so Nemci prišli tudi k Matuhu in ga spraševali, če ve, če bi kdo imel zveze s planino. Matuh je ravno stal pred hišo, se je počohal za ušesom in rekel, vrag ga znaj, jaz sem star kmet in se ne brigam. Potem pa je počasi odšel proti mostu, ki je vodil na skeden, pristopil k sodu, ki je stal tam in začel mirne duše tolči skladivo po obročih. Nemcem se nikako ni mudilo, ker je bila malica dobra, zato so ostali in sedeli pred mostom. Matuh pa se je ukvarjal s sodom. Obroči se nikakor niso dali pritrditi, da si ravno je njegovo kladivo ustrajno pelo žvink, žvink, žvink. Nemci so postali nervozni. Nehaj no, zverina, saj svoje lastne besede ni mogoče slišati. Matuh je dobro izkoristil čas, ko so Nemci učli, je bil tudi sod gotov. Tako, da ga ni bilo treba več nabijati. Nekega jutra pa so Nemci spet prišli k Popiču. Bilo jih je nenavadno veliko, vendar ni bilo med njimi kaj posebnega opaziti. Mati, daj jim žganja, je ukazal Matuh. Jaz moram tisti sod malo popraviti. Preklete doge so čisto razsohle. In začel je korakati proti mostu, kjer je stal sod. Toda preden je Matuh dospel do soda, je skočil za njim nemški SS-ovec in ga vso močjo sunil od zadaj s puškinim kopitom, tako da je Matuh padel na tla. Preden se je utegnil, obrati je bil že upoljen od SS-ovcev. Tisti vojak, ki ga je prej udaril s puško, je zdaj upil. Zdaj smo te dobili, tako rekoč in flangrante. Ti si torej tisti hudič. Ti se spoznaš na Morsejeve znake. Kaj pomeni ena točka? Udaril ga je enkrat so močjo s pestjo po obrazu. Matuh še ni utegnil odgovoriti, ko je SS-ovec spet zavpil. Kaj pomeni ta dve točki? Na Matuha sta padla dva udarca. Možu se je zdelo, da mu je vojak izbil škrbino v desni čeljusti in da se je hotel pripraviti, da bi stvar izpljunil. Toda ni utegnil storiti, ker ga je vojak medtem spet trikrat udaril in zavpil. Kaj pomeni od tri točke? Matuh je takrat utegnil izpljuniti, izbiti zob, skepo krivice. Potem je začelo padati po Matuhu z vseh strani. Čakaj, pes, ti se boš še spomnil Morsejevega alfabeta. Potem je stopil en vojak na ta trman po škaf vode in ga zlil na Matuha. Ta je počasi prihajal k sebi. Ko je spet odprl oči, na njih ni bilo nobene megle več in videl je mnogo jasneje kakor pred omedlevico. Čisto razločno je bral na obrazih SS-ovcev, da je za njega nastopil konec in da je izgubljen. Ko je takrat spoznal, so se njegove misli spet utrudile, tako da niso več vedele ničesar več. Zaprl je oči in tiho ležal dalje. Vojaki okrog njega so se nekaj pogovarjali, potem pa ga je eden spet sunil škornjem in zakričal, vstani, svinja. Matuh je le stežavo skobacal po konci, gredoč je hipoma pogledal obraze svojih domačih, ki so strmeli iz ozadja temne veže. Videl je tudi, da je njegovo dvorišče polno vojaštva. Vsod, je zapil neki drug vojak nad Matuhom in ker se ta ni tako izganil, so ga že prijeli trije, štirje vojaki okrog pasu, ga dvignili kvišku in ga potlačili z nogami na vzdol vsod. Dva vojaka sta pograbila dno in ga poveznila na sodu odprtino, iz katere je še molela glava. Z dnom, razen vojaštva, ni bilo nekjer žive duše. Toda SS-ovci so hoteli svojo kaznijo zastrašiti vas. Najprej so nagnali iz hiše domačine, potem so zbobnali skupaj vse ljudi, ki so jih našli po vasi. Ljudje niso vedeli, zakaj pravzaprav gre in so neumno strmeli vsod sredi dvorišča. Toda komandantov glas jih je kmalo podučil. Videli boste, kako se kaznuje izdajalec. Popičev Matuh je celo leto dajal banditom znamenje v planino, da jih nismo mogli nikar dobiti. Tudi vi, drugi, niste nič boljši. Zdaj bo crknil v tistem sodu, s katerim nas je izdajal. Ljudje se še niso zavedali groznega konca, ki je čakal Matuha, teda je komandant zavpil. Zabijte žeblje. Pristopil je vojak s pestjo dolgih žebljev in skladivom, ter začel zabijati žebljev doge.
Zdaj je bil odmev mrtvaško votel. Bum, bum, bum. Zdaj je ljudem zastala kri po žilah. Na to sta morala dva kmeta začeti kotaliti sod iz dvorišča na cesto. Za njima je šlo nekaj vojakov z nabetimi pištolami v rokah. Potem so šli vaščani, a za njimi je stopalo spet vojaštvo s pripravljenim orožjem. Tako je šlo po celi vasi. Iz soda ni bilo slišati nobenega lohotanja, a tudi kakih stokov ni bilo slišati, da si ravno so bili živci vseh vaščanov napeti kako strune in razločili vsak škrt peska od sode. Nekateri vaščani so se tolažili, da je mogoče matuh med tem že mrtev. Cesta po vasi je malo visela in je bila na vrhu tega še kamnita in jamasta. Zato je sod na vso moč odskakoval, čeprav sta se kmeta, ki sta ga kotalila, trudila, da bi se obračal gladko in brez odskokov. Vojaki so to opazili in oba sta jih zato skupila. Morala sta spustiti sod, da se je kotalil, kot je sam hotel. Toda tudi zdaj ni bilo živega glasu iz soda. Sprevod je prišel na konec vasi. Za zadnjo hišo se je začel breg, ki je strmo nagival proti dolini. Prebivalstvo je moralo stopiti v polkrog, sredi katerega je negibno ležal črni sod. Okrog njega so se bleščali na pol mrtvaški obrazi SS-ovcev. Tedaj se je eden izmed SS-ovcev z nogo zaletel v sod, ga odrinil z ceste proti bregu in sod se je začel počasi kotaliti po strmini navzdol. Z kraja je bil svet travnat in gladek in sodova pot je bila mirna. Potem so se začele njive z razori in brazdami in sod je kmalo začel odskakovati. Čim niže se je sod kotalil, tem više je tudi odskakoval. Ko je bil že sredi brega, so vojaki začeli streljati za sodom, kot da bi bila to leteča tarča. Streljali so vedno huje, čim huje je sod odskakoval, nekateri vojaki so tudi upili. Doli pred dolino je bil visok, neoran rob njive. Čez ta rob se je sod zaletel z vso silo, odskočil visoko v zrak in v velikem lohu padel na cesto, ki je šla spodaj pod njivo, ter se razletel. Toda njegova vsebina je še enkrat odletela v zrak in ljudje so videli, kako so sprčale doge po zraku. Med dogom je padla po zraku še neka druga masa, ki ni bila ničemur podobna in ki je potem, ko je priletela na zemljo, negibno obležala na mestu. Ko so domačini gledali ta prizor, jim je zastajala kri po žilah. Ker pa se tista črna gmota po dolini ni več ganila, so se počasi spet umirili, ker so si mislili, zdaj je končano tudi za njih. Vojaki pa so se pri tem prizoru obnašali kakor obsedeni. In ko se je sod naposled razletel, so ga zagnali tak huronski krik, kot da bi doživeli veliko odločno zmago. Nato so se na kamionih odpeljali iz vasi. Vas je spet ostala sama, z mrtvim matuhom na travnikom pod seboj. Tam je ležal mrtev človek, ki je daroval svoje življenje za to, da je v gorah ostalo živih toliko drugih ljudi. Aljaž Vrhovnik je prebral izseke iz pretresljive krajše Prešihove proze Sod, ki je išla v avtorjevih zbranih delih 3. Sedaj pa prosim delegacijo, da položi venec k spomeniku padlim kotulcem med drugo svetovno vojno. Častna straža, mirno! Veliko čast in ponos pa mi je, da lahko danes tovarišici Mauser na mestu, mor Mauser Mariji Jelki
izročimo zlato plaketo Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja. Obrazložitev. Zlato plaketo Združenja Zveze združenj borcev narodno-osvobodilnega boja Slovenije podeljujemo Mariji Mauser Jelki za predano, aktivno in zelo uspešno utrjevanje zgodovinske resnice, vrednot in dosežkov narodno-osvobodilnega boja slovenskega naroda, spoštovanje žrtev in ohranjanje kulturne dediščine narodno-osvobodilnega boja ter vključevanje mladih rodov v uresničevanje programskih nalog Zveze. Predsednik Janez Stanovnik. Zlato plaketo bova podelila s predsednikom krajevne organizacije Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Karlom Polancem. Priznanje in plaketi priznanje je podeljeno na podlagi predloga krajevne organizacije Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja in Sveta krajevne skupnosti. Gospa Mauserjeva je tudi včeraj praznovala svoj 90. rojstni dan in še enkrat iskrene čestitke. Pa smo vseeno preživeli in dali, kar smo mogli in zdaj pač sem še tu, še kuk časa še bom pomagala še kukaj lahko, če kdo kaj rabi, kar pač noge mi pa ne delajo več, ne, tak pač, hvala lepa. Koroški oktet še prosim, da zapoje pesem Slovenecem. Slovinecem, Slovinecem, tako je mati vjala, kome je dite pistovala, kome je dite pistovala. Slovinecem, Slovinecem. Slovinecem, Slovinecem, ozibeli do groba, nega ne moja se zvestoba, nega ne moja se zvestoba. Da vsi Slovinecem, da vsi da reči smim, Slovinecem, Slovinecem, da vsi da reči smim, Slovinecem, Slovinecem, da vsi reči smim, Slovinecem, Slovinecem.
pozdravimo odhod gardne enote Slovenske vojske in praporščakov. Časna straža, mirno! Nož! Zneni! Na desno ramo! Pohodni korak naprej! Enota, mirno! Pohodnim korakom, levim krilom, naprej! Preden nam pihalni orkester ravenskih železarjev, ki nas je svojim obranim zvokom nagovoril že na samem začetku, zaigra še kakšno skladbo, se vam vsem zahvaljujem za udeležbo, vsem nastopajočim za njihov prispevek in vas vse vabim v kulturni dom Kotle na že tradicionalni pasulj. Hkrati pa vas obveščam, da si lahko v gasilskem domu ogledate razstavo ob mesecu požarne varnosti, ob 12. pa se na lovskem domu lovske družine Brežihovo prične tradicionalno streljanje na glinaste golobe in seveda tudi prisrčno vabljeni. Thank you.